Slovenija trenutno vodi in upam, da bo čim dlje na vrhu. Sedaj pa Štefan Hula za Poljsko. V prvi seriji je bil odličen 194 metrov in pol. To je sedaj najpomembnejši skok za stopničke poljske reprezentance. Prvič v zgodovini ekipnih tekem v poletih ima Poljska možnost, da pride na stopničke. Za Mališa se ne bojim. Če bo Hula skočil okrog 190 metrov, ima Poljska stopničke. Ne, pod 180 je potegnil Hula. Mislim, da je to skoraj 30 metrov manj od krajnca. Štefan Hula ocene med 16 in 16,5, 174 metrov in pol, se pravi 34 metrov in pol je zaostal Hula in Slovenija se bo Poljako močno približala. Robert Kranjec pa je za nekaj trenutkov pred našim mikrofonom. Robert, je bil to popoln skok, skok brez napake?